Spoštovani, Ministrstvo za obrambo Republike Slovenije je navkljub svojemu prvinskemu poslanstvu z vsem srcem odprto tudi kulturi in umetnosti. Tako smo vsake razstave še posebej veseli, k nagovoru pa kar povabim ministrico za obrambo, doktorico Ljubico Jelušič, ki bo tokratni razstavi tudi uradno odprla svoje vrata. Izvolite. Spoštovani gospodi in gospe, zelo vesela sem, da smo se danes tako različni, kot smo tukaj zbrani, zbrali zaradi nekega posebnega skupnega poslanstva. Hoteli smo videti, kako je nastajal kip naše spoštovane umetnice Irene Brunec tebi. Ampak zbrali smo se tudi zaradi tega, ker je ta kip posvečen človeku, ki nas na nenavaden način druži. Bodi si, da ga gledamo kot vojaškega poveljnika, kot sestavino vojaške tradicije, bodi si, da ga gledamo kot umetnika, kot pesnika, ali kot da ga gledamo skozi oči neke nekdanje naše skupne zgodovine in politike. Vse to, kar združujemo v generalu Rudolfu Maistru Vojanovu, vse to, vse te posebnosti se vidijo tudi danes tu med vami, spoštovani gospodje in gospe. Res sem vesela, da smo se tukaj zbrali občudovalci, tisti, ki verjamemo v Rudolfa Maistra, tisti, ki ga razlagamo, tisti, ki ga občudujemo in tisti, čigar skrb bo skrbeti za ohranjanje njegovega sporočila in tradicij, ki jih je Rudolf Maister Vojanov zapisal tudi v naš vojaški spomin. Namreč na Ministrstvo za obrambo so vrata vselej odprta vsakomur, ki z dobrimi nameni, z odprto dušo in srcem prihaja sem zato, da bi počastil in da bi izrazil spoštovanje do Rudolfa Maistra. Zakaj je to tako pomembno? Tu smo v organizaciji, ki praviloma pred javnostjo mora držati zaprta svoja vrata. Včasih se pa zgodi, da svoja vrata, svoje srce odpre na široko. In danes ob odpiranju te razstave, spoštovana gospa Irena, je prav tako. Zaradi vas, vašega dela, že kar nekaj mesečnega dela, posvečenega Rudolfu Maistru, smo odprli svoje srca in smo pravzaprav začeli še nekaj posebnega, za kar je mesec maj v Slovenski vojski in na Ministrstvu za obrambo tako zelo pomemben. Namreč 15. maja praznujemo dan Slovenske vojske. In tudi temu dnevu Slovenske vojske je posvečena današnja razstava, spoštovana gospa Bregova. Je vedno proslavimo tako, da v mesecu maju organiziramo dneve odprtih vrat. Vse vojašnice po celi Sloveniji na različne dneve seveda odprejo svoja vrata za naše državljane in državljanke. Ministrstvo za obrambo in generalštab je na poseben način to tradicijo odpiranja vrat naredilo že danes. S tem, da ste vsi skupaj, in zelo sem vam hvaležna, prišli na odpiranje razstave, ob kateri bi veljalo reči še nekaj posebnih besed. Vi ste, spoštovana gospa kritičarka, že omenili, da gre za ženski pogled na Rudolfa Maistra. Je tudi to neke vrste pogled iz obrobja naše prestolnice, kajti v naši prestolnici sta dva spomenika, velika, imenitna spomenika generalu Maistru, lahko bi jim tudi rekli moška spomenika, kajti avtorja obeh spomenikov sta moška umetnika in tokrat prvič, morda nekoliko od zunaj, imamo priložnost, da vidimo, kako lahko tega pomembnega vojskovodjo, pesnika, človeka, ki je gradil zgodovino Slovenije, vidimo tudi skozi ženske oči.